izhajajo tako legalno in na stališču ustave in se pravim se na te formulacije in dikcije tudi ne spoznamo v taki meri, da bi lahko o tem meritorno razpravljalo. Vendar izhajam iz nekega občutka, iz nekega potenja, iz nekega videnja, da je bila slovenska povlad njeni dosežki, kot se pravi demokracija in samostojna država, tisti mogoče najbolj pozitivni elementi v naši dosedanji zgodovini. In jaz sem prepričan, da bi moral bodoči predsednik verodostojno poosebljati to državo. To se pravi, ne samo na zunaj, ampak tudi na znotraj. Državo, ki je za Slovence prinesla demokracijo, za Slovence prinesla neodvisnost. Zato smo se mi prizadevali stoletja in generacije, veliko generacij tega uspeha ni doseglo in ko smo ta vseh dosegli, je nekako bil odrinjen saj deli tega uspeha v drugi plan. Predsednik mora in bi moral to demokracijo na eni strani in neodvisnost dvigniti na nivo predstavljanja, on se mora s tem identificirati, publika doma in po svetu ga mora za temi idejami slovenske pomladi identificirati, posebej mora več, ne samo naše dosežke, tudi naša pričakovanja in naše želje, ki so zakoreninjene v tistih prelomnih letih konca 90-ih in začetka, konca 80-ih in začetka 90-ih let prejšnjega stoletja. Mislim, da je to tista osnovna naloga. Vse formalne pravne naloge so tukaj mogoče manj pomembne. Slovenci potrebujemo povratek, potrebujemo razmislek nazaj k izvorom slovenske pomladi in mi potrebujemo predsednika, ki bo te zamisli, hotenje in želje izvorov slovenske